Na pogovornem večeru v novomeški knjižnici sta sodelovala Jelena in Igor, ki se brezmesno prehranjujeta že več kot 20 let. Balkan vegan je knjiga, kuharica, priročnik, ki nam lahko pomaga oziroma da kakšno idejo, kako pripraviti brezmesne jedi. Zadnje čase, če dalje več ljudi se usmerja k takim načinu prehrane, tako da je zaenkrat zelo dobro sprejeta. Družbo jima je delal tudi njun 10-letni sin Bor, sicer velik ljubitelj živali in vegan od rojstva. Najrajši imam nudle, spečene, in avokado maki. To pomeni avokado, alge in z rižem. Beseda je tekla o tem, kako lahko pripravimo zdrave in okusne jedi na rastlinski osnovi. Predvsem moramo biti pazljivi, da uporabljamo res raznoliko hrano, da merkamo in na olja, in na stročnice, na proteine, da je raznoliko sestavljena hrana, vsak obrok. To bi predvsem poudarila. Knjiga vsebuje zanimive informacije in navade, povezane s pripravo hrane, hranljive lastnosti sestavin ter dragocene skrivnosti veganske kuhinje. Na določene stvari moramo biti še posebej pozorni. Da vnašamo vse sestavine, ki so nam potrebne v našem organizmu, torej od mineralov do vitaminov do različnih vrst živil, torej od stročnic in proteinov, da je obrok zasnovan z vsem temi stvarmi. Knjiga je sicer izšla v Avstriji v treh jezikih, nemškem, angleškem in srbohrvaškem.